Martina Čufar je plezanju popolnoma predana. To na najlepši način dokazuje s tem, da kljub končani tekmovalni karieri še vedno zavzeto trenira in zelo veliko časa preživi v najrazličnejših stenah. Športnim plezanjem se ukvarja že blizu 20 let. Kako bi opisala tvoj odnos do tega športa? Plezanje je enako življenje. Jaz, ko sem prvič pač probala plezanje, sem imela, da je tudi to nekako ljubezen na prvi pogled, ki traja in zori, tako da tudi pač lani, ko sem nehala tekmovati, pa so ljudje mislili, da pa zdaj nehala plezati čez delač in tako me še zmeraj vedno bolj vleče. Všeč mi je pač to, da vsak dan lahko plezaš nekaj novega, tudi če si inovativen, ti ni nikoli dolg čas in se naučiš nekaj tudi za življenje. V vseh teh letih plezaš na zelo visokem nivoju. Odkot črpaš vso to motivacijo, redoljubnost, mogoče tudi ljubezen do tega športa? Ja, kot sem že rekla, je plezanje pač nekaj, kar me je toliko noter potegnilo, da me toliko motivira in tudi nikoli mi ni bilo problem trenirati sama, ker jaz večinoma od začetka sem trenirala vedno sama. Pač mogla sem imeti res red, sploh takrat na gimnaziji, ko sem prišla domov šele na 2:30, pa naloga pa to. Tako da še sama kdaj ne vem, kaj je v meni, ampak tako, kdaj probam, ko vem, da bi bilo za moj telo dobro, da bi kakšen mesec pa odklopila pa počila, samo enostavno ne gre. Vem, da si se na začetku ukvarjala s številnimi športi, potem si pa izbrala športno plezanje. Mogoče primerjava, kaj ima ta šport, kar drugi športi nimajo? Ja, predvsem to, da je toliko raznolikosti. Pač prej tek na smučeh, vse je lep šport, pa vse si v naravi, pa to, ampak imaš še vedno, vedno ene in iste gibe. Potem smučanje, ne vem, no, nisem se toliko najdla, medtem ko plezanje, ti stik s skalo, mogoče tudi zato, ker sem bolj individualist in je bolj individualen šport, kot naprimer odbojka, ki sem je tudi nekaj časa trenirala. Ampak, ne vem, težko je ti z eno besedo povedati, pač ena strast v meni, ki me je toliko povezala s plezanjem, to je to. Dolga leta si se ukvarjala tudi s tekmovalnim športnim plezanjem. In da je to mlada disciplina pri nas, priča tudi dejstvo, da si pravično urala ledino, kljub svoji mladosti. Mogoče se spomniš iz začetkov, kakšno anekdoto? Anekdoto, mogoče ravne, ampak bilo pa zanimivo, da sem bila delač najmlajša, ko sem šla na državne tekme. Se pravi, sem začela leta 91 v mladinskem, pač so tekme organizirali za mlajše kategorije, sem zmagovala. Potem sem šla pa takoj še na državne tekme in sem bila res najmlajša, so me kar tako gledali, kaj pa ta tele otrok dela. Pa vem, da sem pač tekmovala še skupaj z Marijo Štremfal, pa je kasnej pač z njeno hčerko, zdaj ena več ne tekmuje, jaz sem pa, ampak tako je bilo, ja, zanimiv pa. Tako, ko slike gledam, res same šalce, tako sred stropa, pa sodniki na vrvi, tako da res to pa je toliko napredval, ja, neverjetno, tako da se sam čudim, zakaj tega športa še ni na olimpijskih igrah, ker res si vse kakor zasluž. Zelo uspešno tekmovalno športno pot si končala lansko leto. Tekmovala si 17 let in nastopila na 260 tekmah. To je več kot 15 tekem na leto. Kar hud tempo, ne? Ja, tempo je bil kar hud in moram reči, da leta s tem tako minevajo, da sploh več ne veš, kjer let, pa koliko let je bilo že od prejšnje tekme, ker padeš v tako rutino, v bistvu treniraš, pač tako se pripravljaš na tekme, takrat od januarja do nek aprila, pa se pa začnejo tam vsak vikend, vsak drug vikend, v bistvu živiš sam za to, da v bistvu počivaš malo pred tekmo, prideš domov, spet malo treniraš, spet greš, počivaš, ampak je nekako v redu, samo pač po 17 letih moram priznati, sem se te rutine navličala, ker tako, ko prideš, je vedno vse isto, izolacijska cona, isti ljudje, isti, pač vse je bilo isto, pač rutina in ni bilo ven, v meni nisem najdla več te energije, ki je potrebna, da na tekmi res uživaš. Že zelo zgodaj si začela z načrtnim treningom, ker takrat pri nas ni bilo ravno v navadi. Zakaj si se tako odločila in kdo te pomagal? Nasplošno sem taka oseba, da hočem imeti vse načrtovan pa to, ampak v bistvu do leta 96 sem jaz trenirala sama, veliko mi je pomagal ati, ampak bolj tako, da me je okrog vozil pa varval, pa sem si sama pač malo delala načrte, no, tako kar preberaš pa to, kjer ga vprašaš, ampak jaz sem pač toliko motivirana, da nisem znala počivati in se spomnim, da sem imela tudi obdobje, da sem po 3 tedne skup trenirala, tudi po 2krat na dan.
No, pol pa sem prišla v stik s Tomom Česnom, sem da tudi tam trenirala in v bistvu on ponudil, da bi bil moj trener in takor smo začeli malo bolj tako trenirati, da 3 dni plezaš, pa en dan počivaš ali pa 2 dni, pa ena. Pa da se tudi, da je malo bolj strukturirano vse skupaj. Tako da je, takrat sem se veliko naučila, pa tudi sama, jaz skozi tudi raziskujem, veliko knjig o treningu sem prebrala, ampak pač tisti recepti, ki se tam noter, jih moraš zelo prilagoditi svojemu telesu in v teh letih sem se že zelo veliko naučila, kaj mi manjka, kaj rabim in kaj pa sploh ni zame. Veliko let, zlasti na tekmah, pri nas nisi imela konkurence. Zdaj, zadnja leta so te potem prihtevali nekatere mlajše, kot so Maja Vidmar, Natalija Gros, Mina Markovič in druge. Ampak, kot vem, te je to ni motilo. Na nek način si bila še vesela. Ne, sploh ne, ker v bistvu, ko sem že prej rekla, je plezanje tist, sem že povedala, ne, da na svetovnem prvenstvu nisem bila toliko zadovoljna, ker nisem splezala do vrha, ker ti na tekmi, ne, tekmuješ, sicer res so tekmice, pa to so mesta, ampak v prvi vrsti tekmuješ sabo steno. In vem, dolgo kar nekaj let, jaz ne vem, koliko sploh, sem bila res državno prvenstvo, so vsi gledalci že rekli, da se to je pa že dolg čas, ko Martina zmaga, pa to, ampak meni je bilo še vedno v redu tekmovati, ker mi je bila smer izziva, ne, ker smeri so bile pa še zmeraj težke. Polk so prišle Natalija, potem Maja, Mina, je v bistvu sam konkurenca postala težja in sem imela, da bom mogla še več dati od sebe. In je bilo pa tudi v redu zato, da smo pač zelo zdrava konkurenca je. Ni to, ne vem, kot v drugih športih ali kak so malo skregan med sabo. Sploh ne, vse smo tudi trenirali skupaj, predvsem z Natalijo. Tako da ja, meni je tako tudi vedno zdaj tudi prav veselje, tudi ko sem še tekmovala, pa zdaj spremljati, koliko so dobre. Pa naučiš se veliko novega, vidiš, kaj mogoče, pa tudi jaz sem napredvala, pa mogoče vsaka je od kjer je kaj potegnila. Tako da je to samo super, da smo, sem zdi, da sicer se tako ne rada glih pripisujem neke velike zasluge za to, ampak da sem bila jaz tista, ki sem jim odprla pot v svetovan vrh, seveda zdaj pa trenirale so pa vse noro veliko, pa še trenirajo, tako da so tiste svoje rezultate čisto same zase zaslužni. Po končani tekmovalni poti si se popolnoma posvetila plezanju v naravnih stenah, ki ti je po svoje še ljubši, zakaj? Jaz bi zase rekla, jaz sem tako otrok narave, jaz moram biti nekako v naravi, tudi v kakšnem mestu se ne počutim ravno v redu. Pa tudi že med vso tekmovalno sezono sem jaz zelo, zelo veliko plezala v skali, tako tudi do 100 dni sem imela treninga v skali. Izjema je mogoče zadnjo tekmovalno leto, ko sem rekla, da res naredim vse, da pridem do boljših rezultatov nazaj. Sem veliko trenirala noter, pridobila sicer na moči, pa tudi to, kar se je pa pokazalo v skali, sem na tekmah tega nisem, pač zaradi, ker nisem bila motivirana, tega nisem mogla pokazati. Drugače mi pa res v skali mi vredo tako, ker si v naravi, svež zrak, vse pogledajte, kot danes lep dan tukaj, zeleno, pa tišina, rabar. V kakšni miši peči ni ravno tišine, ampak se zdi, da ti skala, da ima skala eno, no vem, če pritiramo, da ima dušo, da te tist dan bolj napolni kot ena smer na umetnih stenah. Čeprav tudi na umetnih stenah je fajn plezati, nič ne rečem. Sem pa pri sebi pogotovila, da sem sposobna v skali, rečemo, veliko več dati od sebe, tako če se gre za trening, da se bolj potrudim, da eno smer splezam, da grem bolj prek svojih mej, kot rečemo na treningu na umetni steni. Kakšne smeri v naravnih stenah so ti pa drugače ne bilo všeč? Načeloma mi je skala nasploh všeč, samo da ni preveč krušljiva. Drugače, če bi pa hotela izbrati tisto najbolj idealno, bi bila pa njih 35-40 metrov, rahel previs, veliko kapniki, pa vmes dobre poličke. Če bi pa hotela neidealno, bi bila pa zelo previsna z velik lukencem za 2 prsta. Z gorami pa je povezano tudi leto 2003, prelomno leto v tvoji karieri. V tem letu si namreč v gorah izgubila očeta, na katerega si bila zelo navezana. Ta velika izguba je tvoja motivacija s tekmovanj še bolj preusmerila v plezanje v naravnih stenah. Si mogoče kdaj razmišljala, zakaj? Ne vem točno zakaj, ampak v glavno sem ugotovila tudi zdaj gledam, da je bilo to leto res prelomno, ker takrat je bilo to zame tako velik šok, da v bistvu kar nekaj časa trajalo, da sem si tako pomogla. Vse mogoče izgledala, da sem si hitrej, ker sem pač plezala naprej. Sam jaz sem se s plezanjem sam zamotila tisto žalost, tisto vse, da sem, ker jaz sam pri plezanju lahko, da pozabam na vse, da ne moreš, ker če greš laufat, lahko misliš na vse, karkoli.
sem pač tist najdla nekaj, da sem pa, lahko pozabila na nek način. Sem pa tudi videla, da tako, da življenje sem začela gledati na drugačne strani, sem videla, da se lahko v trenutku vse čist spremeni. In sem potem pomislila, koliko sem se sekirala za kakšno tekmo, ki nisem bila dobra ali pa kaj. In potem to postalo toliko nepomemben, da sem se težko tudi nekako zmotivirala naprej. In sem se vprašala, kjer jaz najbolj uživam in to je bila tista skala. Zato sem tudi se odločila, da za pol leta prenehan, ker sem imela že takrat težave z motivacijo in sem šla samo še v skalo, ker sem res uživala. Kar se tudi zdaj pač, ker sem pa tako trmast skozi rok, sem hotela prideti nazaj, a ne, tudi na stopničke, to mi je še uspel, ampak pol sem imela zelo probleme z motivacijo na samih tekmah in sem rekla, evo, zdaj pa čas, da grem tja, ker zdaj čutim, da najbolj uživam, ker se lahko še veliko naučim. To sem tudi takoj naredila, šla raziskovati novo področje, kot so ameriške granitne poči, kjer sem mogla začeti totalno skoraj iz nule. Nova tehnika plezanja, ker v šesta padaš, pa pač klele šesta se sprehodaš pač na evropski, v apnencu, tako da je zelo zanimivo, ja, ker se lahko začneš iz nič učiti potem, ko si že skoraj 20 let plezal. Bi za konec še kaj svetovala, povedala našim gledalcem, zlasti tistim mlajšim, ki se navdušujejo za športno plezanje? Ja, jaz sem tako bom rekla, da je športno plezanje najboljši šport, ampak če mi ne verjamete, potem grete lahko pogledati, da je res to šport za vse, kakšna plezališča, kjer srečaš družine z malimi otroki, ki plezajo, potem starši in tudi stari starši. Poznam dva, ki sta začela pri 60-ih letih plezati. Res je to šport za celo telo, za dušo, za glavo in tako se mi zdi zelo dober rekreativni šport. Se pravi, aktivno preživljanje prostega časa. Treba pa podariti, kot mnogi ljudje še zmerno plezanje povezujejo z nevarnim športom, da to sploh ni tako, ker športno plezanje je varen šport, vedno si na vrvi, poškodb je gotov manj, kot rečemo pri nekakšnem smučanju na smučišču. Tekmovalcem oziroma mladim, ki se pa že v tem športu, bi pa svetovala, da, da plezajo na čim več raznolikih stenah, pač tudi na umetnih, raznoliknih umetnih in pa predvsem, da grejo vsaj za vikend v skalo, ker jim skala dala veliko tudi za tekmovanje.